letno pač prispeval tistih 500 tisoč, pol milijona in lahko povem, da ni nobene varovalke za ta denar, v bistvu je bil podarjen denar za ustanovitev te družbe. In ko smo čez nekaj let, ko so se začeli kazati znaki, da se sistem izrojiva, ko smo seveda opozorili na to, zakaj pa ne bi na tako se to dopolnilno zdravstveno zavarovanje vrnilo nazaj v Zavod za zdravstveno zavarovanje, so nam pač botri tega sistema dopolnilnega zavarovanja pa zagotavljali, da to ni možno, da je pač